Zdaj pa bomo sedli v nadzvočno letalo poimenovano Hitre celice. Poiščite besede, ki smo jim skrili samoglasnike, za vsako dobite najmanj 2 točki. Začeli bomo z atletskimi disciplinami, naprimer skok v daljino. Gremo k prvi disciplini. Rumeni? Tek na 100 metrov. Tek na 100 metrov je pravi odgovor. Res je, 2 točki za vas. Gremo k disciplini številka 2. Rumeni? Met kladiva. Je tudi prav, ja, met kladiva, met kladiva. In še zadnja atletska disciplina. To se bo prvi prijavil spet, Rumeni. Hitra hoja. Hitra hoja je tudi pravi odgovor, ja. Zopet 2 točki. Sicer moja najljubša disciplina, še posebej, če se mi mudi na avtobus. V drugi trojki hitrih celic pa iščemo znane Janeze. Tukaj je Janez številka 1. Vijoličasti? Janez Vajkard Valvazor. Je pravi odgovor, Leo. Res je, ja? Janez Vajkard Valvazor. Gremo k Janezku številka 2. Rumeni? Ne bo šlo. Vijoličasti boste vi poskusili? Papež Janez drugi. Pavel drugi. Papež Janez, Pavel drugi. Je pravi odgovor. Res je, ja? Skupnim mimočmi ste ga našli. To seveda pomeni za vas 3 točka, ne? Ker Rumeni odgovora niso vedeli. Gremo še k zadnjemu Janezu. Vijoličasti? Janez Trdina. Janez Trdina je pravi odgovor, ja. Tokrat pa 2 točki. In tu je še zadnji sklop. Iščemo jagodičevje, naprimer malina oziroma maline. Odgovori veljajo v ednini in množini. Gremo kar k jagodičevju številka 1. Rumeni? Robide. Ne. Robida ne bo pravi odgovor. Vijoličasti, boste vi poskusili? Aronija. Aronija pa je pravi odgovor, ja. Tokrat 2 točki za vijoličaste. Gremo naprej. Rumeni? Borovnice. Borovnice je pravi odgovor. Ja, tako je. 2 točki za osnovno šolo Miška Kranjca Ljubljana. In še čisto zadnja hitra celica, vijoličasti. Gozdne jagode. Gozdne jagode je tudi pravi odgovor. Res je, ne, ja. Tole bi bilo pa kar napeto. Čutim napetost v studiju. Vsi so zelo tiho.